Po lanskoletnem razprodanem koncertu tukaj v gledališki in koncertni dvorani v Lendavi vas ponovno vabimo v soboto 11. maja na koncert Zaigrajmo in zapojmo po domače, kjer bojo nastopili sami znani ansambli in humoristi. Imamo pa tudi pripravljeno seveda nagrade in darila za vse obiskovalce in bogato pogostitev. Vstopnice si zagotovite že v predprodaji. Vesi skupiček od vstopnic bo šel dobrodelne namene. Vljudno vabljeni in želim vam zdravje pa peneze.